Spoštovane dame, cenjeni gospodje, lepo pozdravljeni na 8. prireditvi Beseda leta. Verjetno še ni prepozno, da vsem prisotnim zaželimo srečno novo leto v imenu Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki bdi nad akcijo v sodelovanju s portalom RTV MMC, delom in Zvezo društev gluhih in naglušnih Slovenije. Naj bo 2024 ustvarjalno leto. No, ampak ko smo pri ustvarjalnosti, se lahko vprašamo, kdo je pravzaprav danes tisti, ki ustvarja. Je to človek ali stroj? Natančneje seveda umetna inteligenca, ki jo v tujini skrajšujejo v AI. In zaradi nenehnega omenjanja te kratice je lansko leto 2023 zvenelo kot tisti vers iz pesmi Marko Skače aj, po zeleni trati. AI se je pojavljal povsod. No, pravzaprav ne AI, ampak po naše UI ali pa UI, kar je tudi ena od kandidatk za besedo leta. In UI smo zastavili enako nalogo kot vam, namreč naj se stavi pesem, ki vsebuje vseh 11 kandidatk za besedo leta. Nastal je tale strojetvor. V nevihtni celici veselo cveti draginja. Mali junaki rastejo s knjigo vsak dan. Bralna pismenost kot čarobnost pravljice nas objame v svet, poln radosti in sreče. Štempljanje risbic, barvita gentrifikacija skozi otroške oči kot čarobna transformacija. Nutrija plesari v naših smešnih sanjah. Uj, prijatelj nam je, igrača, ki naredi dan. Ujma vojne izgine, ko se igramo skupaj. Osebni zdravnik, medvedek, zdravi nas vsak. Zaljubljeni v pesmi, ki nam jih prepeva veter, otroško srce bije srečno, vedno naprej. Hvala. Ampak drugič nikar ne ploskajte meni, prosim, ploskajte gor proti oblakom, digitalnim in fizičnim. Avtor te zale pesmi je namreč ChatGPT. Katera je beseda leta 2023, katera kretnja je zaznamovala lansko leto in kdo je avtor pesmi leta, ki vsebuje ves nabor 11 izbranih besed, bomo izvedeli kmalu. Za začetek pa prosim direktorja ZRC SAZU, doktorja Ota Lutarja, za pozdravni nagovor. Prosim. Pozdravljeni, najlepša hvala. Torej, to, da danes nisem v svoji službeni obleki, podobno kot kolega Kozma in voditelj prireditve, razlog za to je zelo prozaičen. Moja edina službena obleka je v čistilnici. Rajši bi pa poudaril ta drugi aspekt, in sicer oba prihajava z nekega zelo, zelo delovnega sestanka in rad bi uvodoma povedal, da za nas ta prireditev nikakor ni protokolarna zadeva. Jemljamo jo zelo resno in jemljamo jo tudi resno na ta način, kot mi, kot raziskovalci in raziskovalci v resnici to lahko. Se pravi, s premislekom, z dvomi in tako naprej. Sicer pa seveda najprej najlepša hvala vsem sodelujočim ustanovam, ki so bile že naštete, predvsem pa tudi seveda ljudem iz teh ustanov, ki so nekateri pristali v komisiji, ki vsako leto to delo opravi. In jaz mislim, da je prav, da slišimo, kdo so članice in člani in mora biti bo to še povedano, mogoče bo tudi Kozma to izpostavil. Torej, ob njem, Kozmi Ahačiču, so to še Marjan Dović, Slavko Jerič iz RTV, Simona Klemenčič, Gregor Pobežin, Petra Svolšak, Valerija Škof iz Zveze društev gluhih in naglušnih in Agata Tomašič. Zdaj pri vseh domačih, nisem povedal afiliacije, ker so pač domači.
In te ljudje so opravili to delo, ki nikakor ni rutinsko, skupaj pač z vsemi odzunaj in z vso že omenjeno podporo. In kakor sem razumel, je podobno kot prejšnja leta, to delo dejansko bi bilo zanimivo, prijetno, skratka takšno, kot si ga z večine tudi mi v svojem raziskovalnem okvirju predstavljamo ali skušamo opravljati. Seveda sem hvaležen tudi vam vsem, ki vsakoletni izbor spremljate po tako imenovani službeni dolžnosti, glavne novinarke, novinarji, in pa tistim, ki vas izbor, ne nujno samo tem, ampak obče, res iskreno zanima, iz gole radovednosti. Ne nazadnje tudi zato, ker je med mojimi priljubljenimi besedami tudi beseda zvedavost. In zdaj, dve uri nazaj, sem prvič pogledal, kaj so njene sopomenke. In bil tudi malo presenečen, ker med njimi najdemo tudi besede, kot so bistroumnost, predrznost in radoživost. In zdaj mi je beseda zvedavost še posebej všeč. Torej, vsi, ki nimate tukaj zdaj neke strokovne ali službene vloge v tej prireditvi in ste tukaj ali to prireditev spremljate že, ko se odvija in ko se odvija, res, hvala lepa. Mi je pa žal, da se med favorite nista uvrstili še dve besedi. Prva je resnica in druga je revščina. Predvsem slednja priča o razmerah, v katerih živimo, oziroma odraža razmerje med peščico zelo premožnih in večino manj ali nepremožnih. Bojim se, in ne samo jaz, da je to beseda, ki odraža stanje preteklega desetletja in verjetno tudi bodočega desetletja. Druga je resnica, oziroma vse, kar se z njo dogaja, kako nizko je padla njena vrednost, vidimo vsak dan v različnih okoljih, ustanovah, krajih, po noči, po dnevi. In ker smo, kot je kolega opozoril na začetku leta in je še vedno baje čas zavoščila, se tudi jaz želim, da bi se zgodil čudež in bi se, recimo resnica, v skladu z pregovorom beseda ni konj, od konjske fige vendarle približala bolj konju in da revščina ne bi bila samo statistični pojem. Hvala lepa. Hvala lepa direktorju doktorju Otu Lutarju za ta pozdravni nagovor. Skrbi me, da tudi morda v letu 2024 ne bo resnica tista, ki bo prišla med izbor, ampak morda kvečemu po resnica. Morda pa bo med kandidatkami za besedo leta 2024 tudi nitkanje, pa ne nitkanje zob, ampak besed. Pred kratkim je tudi pri nas namreč zaživelo novo spletno omrežje Threads, ki je tesno povezano z Instagramom, kjer je podoba pogosto pomembnejša od besede. In zato pravim, da smo mogoče prej v obdobju po resnice kot pa resnice. In zato že v prvih tednih po odprtju slovenskega dela omrežja Threads prihaja do medkulturnih trkov med jezikovnimi puristi in tistimi, ki jezik doživljajo bolj, no, tako nekako sproščeno. Recimo takole, citiram nek zapis, Threads. A vam je seksi to? K nam tipom, kakor se pogovarjam, niti ni tok. Pa dej odprimo eno kulturno nit, da ni shaminga, da se poštekamo, kak je vibe. Thanks. Srček. Zdaj, zanima me, če ob takih zapisih srce poskoči tudi doktorju Kozmi Ahačiču, predstojniku Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša pri ZRC SAZU. Ne vem sicer, mu poskoči od radosti ali od groze. Dame in gospodje, z nami je doktor Kozma Ahačič, ki bo razglasil tudi novo tvorjenko leta, ki ni ne resnica, ne poresnica. Prosim.
Najlepša hvala. Če odgovorim na vprašanje svojih čustev, raziskovalci ne smemo v službi razkrivati. Z velikim veseljem vas pozdravljam v imenu Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ZRC SAZU, na razglasitvi besede leta. Na inštitutu smo zelo ponosni na to akcijo in tudi hvaležni Simoni Klemenčič in Agati Tomažič za ves trud z organizacijo in koordinacijo. Podatki, ki jih zberemo v tej akciji, so za naše jezikovno delo tudi raziskovalno zanimivi, saj kažejo naš odnos do jezika, hkrati pa lahko s pomočjo te akcije pošljemo v javnost tudi kako sporočilo, namig. Letošnje sporočilo se na primer skriva v besedah uji in zao. Uji kot predlog za besedo leta je opozorilo, nežno opozorilo, da moramo biti pri besedah, povezanih z umetno inteligenco, še posebej pozorni, da sproti uvajamo nove slovenske besede in ne prevzemamo prehitro tujih. Saj ravno umetna inteligenca zelo dobro razume slovenščino in jo tudi dobro tvori na več ravneh, knjižni, pogovorni in celo na ravni slenga. Beseda zao je bila drugo sporočilo. Znašla se je skupaj z zvezo v redu, ki jo pišemo na razen. Med besedami, ki smo jih leta 2023 v večji meri iskali kot prejšnja leta. To kaže, da Fran vse bolj dejavno uporabljajo tudi tisti, ki so manj gotovi v način pisave, torej mladi ali tisti, ki niso v rednem stiku z jezikom. In to je zelo dobro, to nas zelo veseli. Še vedno pa so najbolj iskane besede na Franu naslednje. Govedo, opolnomočiti, delo in pokorščina. Fran ima še vedno nad 200 tisoč poizvedb dnevno, kar ga uvršča med največje jezikovne spletne strani v Evropi. Če razglasim novotvorjen koleta, verjetno ste jo že slišali, to je beseda strojetvor. Njen avtor je ljubitelj slovenščine po poklicu farmacevt Marko Koder. Besedo strojetvor smo izbrali, saj je jezikovno neoporečna, besedotvorno je usporedna besedi umotvor. Gre pa za stvaritev umetne inteligence, kar pomeni, da se bomo s to besedo, vsaj upam, precej pogosto srečevali. Drugi vzrok, da smo bili navdušeni nad to besedo, je naše opažanje, da takšnega pojma zaenkrat niti angleščina še nima, ampak ga opisuje z več besedami. Kreacija umetne inteligence, produkt umetne inteligence, iznajdba umetne inteligence. Zato imamo občutek, da se bo ta beseda uveljavila. Strojetvori bomo verjetno v prihodnjih letih lahko na hitro vlagali prošnje, se opravičevali, morda celo dajali vtis, da smo prebrali kako dolgo pismo nadrejenega. Umetno-inteligenčni stroj se namreč v naslednjih letih ne bo umiril in se niti ne more umiriti. Proizvajal bo vse več strojetvorov. Hvala. Najlepša hvala doktorju Kozmi Ahačiču za ta umotvor, ne strojetvor, in tudi za to krasno besedo, ki je bila pravkar razglašena. In tudi sam upam, da se bo prijela. Zveni mi plodna. No,
plodna v svojih umotvorjih pa je tudi naslednja govorka, ki pravi o sebi takole. Po dnevi berem, po noči pišem, zjutraj vse zbrišem, včasih kaj ostane in izide v knjigi. Tako se je na omrežju X, nekdaj Twitterju, na nitkanje se še ni privadila, predstavlja draguljarka besed Agata Tomažič. Twitter je oglaševalski strokovnjak sicer označil za razjezilnik, kar je tudi zanimiv, umotvor, Facebook pa za razdvojevalnik. Agata Tomažič, mene pa zanima, kako razdvojena je bila strokovna komisija pri izboru besede leta in pesmi leta, se je kdaj razplamtela vojna, ste delali v miru in slogi, kakšno je bilo stanje? Prosim, Agata Tomažič. Najlepša hvala za besedo dan, pozdravljeni vsi in dobrodošli v tem atriju. Jaz sem draguljarka besed. To pomeni, sem za hip, če se pomudim pri tem vzdevku, ker se mi zdi, da marsikaj pojasni o mojem odnosu do besed, ki je rahlo drugačen kot odnos od raziskovalcev, ki res gledajo jezikoslovci predvsej bolj znanstveno na te besede. Jaz se pa z njimi nekako res okvarjam kot z nekimi takimi dragocenimi dragulji in povsem s preveč čustvi. Mislim, da je to, kar me razlikuje od njih. Pa vendar sem zelo vesela, da se je ta akcija prijela. 2016, ko sem prišla sam, si nisem mislila, da se bo to tako nadaljevalo in tako zagalopiralo. In ta komisija za izbor besede leta zdaj šteje 8 članov. Moram priznati, pa mislim, da to ne govorim samo v svojem imenu, ampak v imenu vseh članov in članic, da so ti naši sestanki eni prijetnejših sestankov v okviru naših, recimo temu, delovnih nalog. Nekoliko morda tudi zato, ker se večinoma dobimo tako, da se potem to izteče v novoletni sprejem v tem ta istem prostoru in se mogoče že tako kot skladno s tem Pavlom in refleksom, kot tisti psi, kar malo slinimo že med razpravljanjem o teh izborih oziroma o tem, katere besede bomo pripustili v ta izbor. Je to ena vsekakor zelo prijetna priložnost, da bolj sproščeno poklepetamo, za kar med letom ponavadi ni časa. Dejansko se med sklanjenjem na to množico besed, ki so prišle kot predlogi, pred nami odvija celotno leto. In kar je še bolj zanimivo, se mi zdi, jaz kot to včasih tako malo odmaknjeno ogledujem in mogoče tudi malo kot pisateljica že iščem kakšne like, ne? To je zdaj tako malo hudobno rečeno. Vidi se tudi zelo dinamika skupine oziroma osebnostne lastnosti posameznega člana in članice. Kako si prizadevajo nekateri izbrati ene, druge besede. Čeprav mislim, da vsem pa je ovodilo, ki se ga res si držimo, da ta izbor ne sme biti tendenciozen, ne more biti apolitičen, lahko pa je tak, da nikogar ne razjezi, oziroma vsaj manj ljudi. Eni imajo nižji prag, tisti pa ne, pač to sami sebi pripišejo, ampak mislim, da v tem izboru ni nič spornega. Hvala. Hvala še enkrat, Agati Tomažič. Iz prve roke lahko povem, da je res draguljarka besed. Že v tej nutri, ki plesari v naših smešnih sanjah, sva napravila kar eno dolgo nit, pa ne na threads, ampak po SMS-ih, ker se ji zdi to res pomembno, očitno, da nutrija plesari. Besede so pomembne in besed ne povemo nujno, ampak jih lahko tudi pokažemo s kretnjami. Z nami je Valerija Škof, predstavnica Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije, ki bo zdaj razglasila kretnjo leta. Kaj je zaznamovalo vaše preteklo leto in katera kretnja, ki ste jo izbrali, je zaznamovala po vašem Slovenijo? Prosim. En aplavz, prosim. Lepo pozdravljeni. Na Zvezi društev gluhih in naglušnih Slovenije poteka akcija Kretna leta že peto leto zapored. Naj spomnim, da je za kretno leta 2019 največ glasov dobila kretnja Ustava. Kretna leta 2020
je postala koronavirus. Za leto 2021 si je ta naziv zaslužila kretnja PCT. Lani je največ glasov dobila kretnja Vse je v naših rokah. Na Zvezi društev gluhih in naglušnih Slovenije smo do 10. novembra 2023 prejeli 18 predlogov za kretnjo leta 2023. Potem je posebna komisija izbrala naslednjih 5 kretenj, ki so se uvrstile v glasovanje. To so Poplava, Solidarnost, Sirena, Etimološki slovar, Dostopnost. Na tretje mesto se je s 24% glasov uvrstila kretnja Etimološki slovar. Drugo mesto je s 28% glasov zasedla kretnja Poplava. Kretnja leta 2023 pa je z 38% glasov postala Solidarnost. Ampak zaradi dogodkov, ki so se dogajali avgusta, torej poplave, se je ta kretnja tudi nekako spremenila in je postala taka Solidarnost. Torej, to pomeni, da srcem pomagaš. Torej, kretnja leta 2023 je Solidarnost. Najlepša hvala še za kretnjo leta. Solidarnost je res beseda, ki je tudi med ujmo priplavala na plan in vsaj za tistih nekaj tednov povezala Slovenijo. In največje vprašanje je seveda, kako vzdrževati še naprej solidarno Slovenijo. O tem se bomo spraševali verjetno še tudi v letošnjem letu. Zdaj pa, po kretnji leta, je čas še za poezijo. Če se strinjate, bi začeli z enim najbolj znanih, seveda, slovenskih pesnikov, eni pravijo največjih, Francetom Prešernom, ki je napisal pesem Pevcu, tokrat pa bi vam jo rad predstavil v različici 5.0. Kdo zna noč temno razjasniti? Kitare duha. Facebook? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce od zora do mraka, od mraka do dne? Instagram? Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brez up prihodnih odzec pred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori? Google? Pa kako biti očeš poet in ti pretežko je v prsih nosit? Al pekol? Al nebo? S ChatGPT-jem? Stanu se svojega spomni. Trpi! Brez miru. Hvala. To je bil konec pesmi, nismo pa še čisto na koncu pesništva, ChatGPT-ju na vkljub. Na današnji prireditvi, zdajle ta hip, bomo razglasili tudi pesem leta, ki jo je spisal študent medicine v Mariboru in sicer Risto Kovačev in jo dal tudi v jezikovni pregled umetni inteligenci. To pesem bo zdaj prebral ta. To pesem, ta umotvor, bo zdaj prebrala mogoče ne umetna inteligenca, ampak vsekakor stroj in tako bo nastal preplet umotvora in strojetvora. Poslušajmo Rista Kovačeva s pesmijo Potovanje skozi besedni labirint. Prosim. Risto Kovačev, Potovanje skozi besedni labirint. Vojna v srcih, žalost v zraku tiho prebiva,
nevihtna celica strahu se s temo spopada. Štempljanje trenutkov, z umetno inteligenco zvezano, zal osebni zdravnik, ujet v ujmi, tolažba v globinah ran in nemira. Gentrifikacija mest, duše v novi preobleki, bralna pismenost most med vedenjem in izkušnjami. Nutrija izgubljena v vrvežu sveta neskončnega, med draginjo tišine, kjer se skriva že znana zgodba. Ujeti v prepletu, ki se vrti že od nekdaj, pesem neznana, a vendar že kdaj slišana. Temne harmonije, ki v valovih objamejo srčne strune, neznana zgodba, a vendar že znana, globoko doživeta. Dame in gospodje, to je bil Risto Kovačev v svojim digitalnim glasom. En aplavz, prosim. Hvala. In uspešno smo pripotovali skozi besedni labirint Rista Kovačeva in prispeli skoraj do konca današnje prireditve in prišli skoraj do ključnega trenutka, katera je torej letošnja beseda leta. Je to draginja, ki je, če pogledam že na tale račun, ta bo kar zaznamovala tudi letošnje leto, se mi zdi, in je resna kandidatka za besedo leta 2024, tako da jo lahko kar prenesemo naprej, če slučajno ne zmaga. Je to nevihtna celica, ki smo jo strahom spremljali po Arsovi aplikaciji? Je to bralna pismenost, ki se menda rapidno slabša? Zakaj se ne bi, če imamo pa na voljo strojne pripomočke? Je to štempljanje, zaradi katerega postanejo mnogi napeti, tudi mnogi tule v dvorani, sem prepričan? Je to gentrifikacija, zaradi katere si amorfna gmota ne more več privoščiti stanovanja v mestu in mimo grede, kje pa je amorfna gmota med besedami leta? Je to nutrija, ki je postala priljubljena tudi zaradi instagramabilnosti? Je to aj oziroma uj, ki nam je spisal pol današnjega scenarija? Je to uj, ne uj, ampak ujma, ki je Slovenkam in Slovencem padla na glavo avgusta lani? Je to osebni zdravnik, ki ga ne moremo priklicati, a kljub temu, da ga ne moremo, vam lahko potrdim, da lahko pridemo do njega. Čakajte, to je račun. Aha, tole je pa potrdilo od zdravnika, da sem ga danes zjutraj obiskal, tako da še je možnost. Je to vojna, ki se je iz Ukrajine preselila še v Gazo? Ali pa je ta beseda leta preprosto zala? Zal, kot smo slišali, je namreč beseda z največjim prirastom v lanskem letu na portalu Fran. In res, zakaj bi uporabljali besedo beautifier, če pa jo lahko po slovensko prevedemo v ozaljševalnik? Dame in gospodje, besedo leta bosta letos razglasila pobudnica akcije doktorica Simona Klemenčič in dr. Janoš Ježovnik, vodja leksikološke sekcije oba z Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ZRC SAZU. Prosim. Ob taki najavi vas moram razočarati, da bo še malenkost potrpljenja. Skratka, samo na kratko bi mogoče pregledali, kako pa so v drugih jezikih občutili stvarnost, ki je potem botrovala njihovim izborom besed leta. Leto 2023 je, to smo lahko danes izdatno poslušali, izrazito zaznamoval pojav umetne inteligence. Angleški slovar Collins je za besedo leta tako razglasil kratico AI, Artificial Intelligence, ki se tudi tukaj pojavlja v slovenski različici UI. Tudi na Poljskem so se odločili za besedno zvezo štučna inteligencija, v Švici pa je italijanska beseda leta postala kratica GPT. Z umetno inteligenco je povezan tudi Cambridgeov izbor glagola hallucinate, halucinirati. Ustrezni pomen halucinacija smo letos oslovarili v sprotnem slovarju slovenskega jezika kot
Odgovor modela, temelječega na umetni inteligenci, ki je nesmiselen, ni v skladu z resničnostjo. Umetna inteligenca tak isto delno utemeljuje izbor slovarja Merriam-Webster, ki je za besedo leta razglasil pridevnik authentic, torej avtentičen. Izbor pa hkrati utemeljujejo tudi z naraščajočo rabo besede v kontekstu družbenih omrežij in v izjavah izpostavljenih medijskih osebnosti, kjer označuje vrednoto resničnega, iskrenega, neizumetničenega izražanja. S tovrstnim izrekanjem se povezuje Oxfordova beseda leta riz, okrajšava besede karizma, izbrana tudi zaradi nenavadnega načina tvorbe. Z različnimi dogodki, ki so zaznamovali preteklo leto, so povezane nemška beseda leta v Švici Monstabank, ki se navezuje na težave banke Credit Suisse, pa tudi francoska beseda leta v Švici Decombre, ruševine. Tako v prenesenem pomenu v povezavi z isto banko, kot v povezavi z katastrofami in vojnami po svetu. Japonska pismenka leta je sprememba. Izbor so utemeljili takole. V letošnjem letu je bilo preveč abnormalnosti. Od ekstremnih vremenskih pojavov in naraščajočih cen do vojne med Rusijo in Ukrajino in situacije na Bližnjem vzhodu. Da bi se z njimi soočili, so potrebne spremembe. Kot rečeno, tudi med slovenskimi kandidatkami za besedo leta najdemo kratico UI za besedno zvezo umetna inteligenca, besede povezane z ekstremnimi vremenskimi pojavi, nevihtna celica, ujma, tiste povezane z negativnimi svetovnimi trendi in dogodki, gentrifikacija, draginja, vojna, ter besede povezane specifično slovenskimi notranje političnimi dogodki, to so osebni zdravnik, štempljanje, bralna pismenost, nutrija. Katera izmed teh pa bo po izboru glasovalcev in glasovalk beseda leta 2023, pa bo, kot rečeno, predstavila kolegica doktorica Simona Klemenčič. Hvala lepa. Janošu Ježovniku en aplavz, prosim. Zanimiv podatek tole o GPT-ju v Italiji, GPT. Eno vprašanje za vse vas, a morda kdorkoli ve, kaj ta kratica GPT pomeni? Zadnjič isto vprašanje zastavil približno 300 računalnikarjem. A kdorkoli ve, kaj ta kratica pomeni? Aha, Mimi, zaradi tega, ker je zadnjič pripravila konferenco na to temo in je tam to zvedla. Ne? Si že prej vedla. Še kdo? Ne, ne. Veste pa, kaj pomeni beseda chat, klepet. Zakaj je postal chat GPT najbolj priljubljeno orodje v tako kratkem času, tehnološko orodje, da ga uporablja na mesec približno 1,5 milijarde ljudi? Verjetno prav zaradi tega dela besede chat, klepet, ker je to tisto, kar ljudje še vedno potrebujemo. Potrebujemo besede. In zdaj pa res, prosim, no, Simona Klemenčič, potrebujemo besedo leta. Katera je beseda leta? En aplavz. Hvala lepa, ampak najprej govor. Spoštovani gostje, cenjeni ljubitelji slovenščine, danes smo zbrani, da razglasimo slovensko besedo leta 2023. Besedo, ki odraža duh časa, ki jo je oblikovala naša družba in se je izkazala kot izjemno pomembna za naš jezikovni prostor. Leto 2023 je bilo zaznamovano s številnimi dogodki in spremembami, ki so se odražale tudi v našem jeziku. Med mnogimi izrazi, ki so vzniknili in se uveljavili, je ena beseda izstopala. Beseda, ki je postala središče številnih razprav, ki je zajela srca in misli ljudi. A je v redu, Dan? Ker imam drugo različico tudi, ki bolj poudarja pomen slovenskega jezika. Danes, ko razglašamo slovensko besedo leta 2023, se dotikamo srca jezika, tega čudovitega orodja, ki oblikuje naše misli in izraze. Besede so več kot le zaporedje črk, so nosilke naših čustev, misli in izkušenj, so mostovi, ki povezujejo srce in misli. Vsaka nova beseda, ki se rodi in uveljavi, je kot cvet, ki razcveta v jezikovnem vrtu naše kulture. Ljubezen do jezika nas povezuje, nas navdihuje, nas spodbuja. Ob izbrani besedi leta 2023 čutimo val toplih čustev. To se mi je zdelo že malo prehudo. Ne? Potem sem rekla, če je to GPT, daj bolj prizemljeno, bolj znanstveno različico mi napiši.
Pravi, danes se zbiramo, da razglasimo slovensko besedo leta 2023 v luči znanstvenega pristopa k jezikovnim inovacijam. Znanstveno gledano izbrana beseda predstavlja jezikovno enoto, ki je prišla skozi kognitivni filter družbe, se je uveljavila in postajala ključna v naši komunikaciji. A je to boljš? Šef je prej rekel, da ne smemo biti preveč čustveni. Fascinantno in hkrati grozljivo je, kaj zmore umetna inteligenca. Uporabnik ima spet težko delo, da se odloči za tisto različico, ki mu je najbolj pri srcu. To se pravi, po novem je postala naša najtežja naloga v bistvu izbor in odločitev za tisto, kar nam je najbolj všeč in najbolj pri srcu, tako kot je bilo tudi z izborom besede leta. Tudi nam je bilo težko izbrati teh 11. Verjamem pa, da je bilo ravno tako težko izbrati med 11 besedami. 4208 glasov je prispelo, klikov je prispelo na naslov besede leta. In zdaj ne vem, to ni šport, če bi bil, zdaj če ste znavijali za besede ZAV, nevihtna celica, gentrifikacija, osebni zdravnik, vojna ali štempljanje, potem vam ni šlo najbolje, čeprav vsaka od teh besed je imela kar veliko število glasov, tudi beseda ZAV jih je imela 119. Umetna inteligenca na 5. mestu s 370 glasovi. Draginja je tudi visoka na 4. mestu. Bralna pismenost zaskrbljujoče visoka na 3. Upajmo, da se bomo iz tega kaj, da nas bo to predramilo. Za, kako se reče v športu, za, na prvih dveh mestih, ali za prvo mesto se borita dve besedi povezani z naravo, ujma in nutrija. Nutrija je presenetljivo visoko. Z 574 glasovi. Ampak beseda, ki je bila letos, ki je najbolj zaznamovala to leto, najbolj ga je opisala, zaobjela in zajela, tako kot voda, poplave, plazovi, sanacije, solidarnost, pomoč in sočutje, vse to je zajeto v besedi ujma, ki je beseda leta 2023. Hvala, ker ste bili danes z nami. Hvala lepa. En velik aplavz za besedo leta in Simono Klemenčič, ki je pomagala seveda izbrati to besedo oziroma ji priplavati, jo je nekako pomagala predstaviti javnosti. Nutrija druga. Nutrija še naprej plesari v naših smešnih sanjah. Lansko leto je torej zaznamovala ujma in le upamo lahko, da bo novo leto, v katerega smo vstopili, čim bolj zalo. Hvala vsem, ki ste se udeležili današnje prireditve in ploskali tako strojetvorom, kot tudi umotvorom in človeškim besedam. Lep dan vam želim in ostanite človeški z besedo v srcu. Hvala.